Midva sva Katja pa Klemen in z Palmo sva pripotovala na Šrilanko. Mi se zdaj povzpenjamo na Sigirijo. To je po domače rečeno Levja skala. Vam jo pokažem za nami gor. Naša naslednja destinacija je Rovinjski Želiški vrt. Danes imamo v planu videti plantažo čaja. To je bila zelo lepa področja na Šrilanki. Tole je v bistvu zdaj le še zadnji sprehod po Šrilanki, ker odhajamo nazaj na letališče in potem na Maldive. En prav lep pozdrav iz Paradise Islanda. Midva že uživava na Maldivi. Kjerkoli zaposlenega tukaj na otoku vprašaš, katera stvar je najboljša za videti na Maldivih? Vsi ti bojo kaj rekli? Na marine life. Marine life, aquatic life, to je v bistvu podvodni svet. Midva se kar strinjava z njimi. To je to za najino potovanje, midva se danes vračava domov. Še enkrat bi se pa rada iz srca zahvalila Palmi za tole res amazing, prečudovito potovanje. Od samega začetka do konca so bili 1A, od organizacije do vseh vprašanj, ki sva jih midva imela, pred potovanjem, med potovanjem, ni da ni, tako da Palma, zakon ste.